Živjo, živjo. Jaz sem Simon, morda me poznate kot mojster Sime. Za otroke imam delavnice, za otroke izvajam delavnice, kjer uporabljajo urodje, pravo in material, ker to super radi počnejo in je fino, če jim kdo to omogoč, pa smo pol vsi veseli. Ker se bliža praznik Gregorjevo, vam bom pokazal, kako narediti ene tri variante, ene tri različne čovne, pa tudi mogoče za tri starostne skupine, pa bomo začeli s ta prvo, pa bomo rekli, da je tako otroci, ki je do 8. leta, ali pa recimo, bomo rekli, otroci do 6. leta bojo potrebovali še malo pomoči staršev za kakšen vozel narediti, drugaci pa kar poglejmo, kako se naredi splav. Jaz bom vzel rezan material, vam bom bolj pokazal, kako je tudi iz materiala, ki ga naberete v gozdu. Pomembno je to, da če spuščate plovila po reki, mora biti vse iz naravnega materiala. Je enostavno za narediti, ni pa toliko enostavno, ker smo toliko navajeni enih takih umetnih mas, pa različnih materialov iz plastike, tako da je včasih kar težko se spomniti, kaj bi nam nadomestil kakšno gumico ali pa kakšno drugo podobno stvar za jadro. Potrebujete nekaj dolgih palčk, takole, ki jih boste skupaj zvezali z vrvjo, in potem dve krajše, ki jih boste dali takole na počes, a ne. Za vrv uporabljajte ali čisto bombažno vrv, ali vrv iz jute, ali pa lanena vrv, tudi obstaja, te vrvi vse razpadejo in so popolnoma iz naravnega materiala, les pa tudi. Gumico bomo odstranili in zgleda takole, narediti najprej na prvo palčko, privežete vrvico, niti toliko pomemben, kakšen vozel je. Takole, te dve krajši palčki odstranite, si tole date takole na rob mize, lahko pa uporabite elastiko samo zato, da vam bolj skupaj stoji, da vam palce skupaj stojijo, ker boste lažje delali, potem bomo pa odstranili. Lahko takole naredite. Kar brez. Takole privežete palčko, jih date takole na rob in potem greste, takole držite in greste najprej po vrh ene palčke in od spod in spet čez in spodaj in čez in spodaj pa skozi jih takole dol tiščite. Takole. In potem greste okrog zadnje in ravno obratno. Ne? Tako kot je bilo, tako kot smo šli v to smer, gremo tako zdaj v obratni smeri. Takole. In tukaj, če smo imeli tale konček vrvi še, si lahko pustite takole malo daljši, da potem zavežete zraven. Takole. Pa še enkrat. Da naberete, potrebujete en nož, pa vedno režete stran od sebe, da se ne bo kdo poškodval. Tukaj ravno tako naredimo, okrog ene palčke zavežemo
Vrvico pustimo malo daljši konc, zaradi tega, ker nam pol, prav pride, da še drug konc zavežemo zraven. Takole. Takole. Na konc malo potegnemo. Okay. Zarežemo stran. In zdaj že zgleda tako dober splav, ne? Še malo poravnamo lahko tele palčke. Zdaj pa, če ga tako primemo, zgleda pa bolj kot ena zavesa, ne? To še ni v redu. Zato pa potrebujemo dati dve palčki takole. Jaz bom izkoristil en konc tele vrvice, pa bom privezal. Pa bom privezal gor tole vrv, s katero bomo pritrdili tele prečne. Te gremo pa takole spet od spod. Bomo si pa odrezali, takole bomo rekli, približen en meter vrvice. Zdaj bomo šli pa tako v krogu, se pravi, tukaj smo, imamo že tako zračnost, pa damo takole noter, ne? Takole, pa gremo spet tukaj vmes, pa lahko tudi vsako ta drugo, zdaj ne potrebujete več, ko vam tako skupaj stoji vsako vezati. Takole greste kot en vijak, nastane potem, ne, gre se takole. Glavno je, da nekako pritrdite tole palčko gor in potem vam bo zadeva stara in boste gor lahko dali še kakšen jambor. Takole. Takole zdaj izgleda splav iz palčk. Jaz sem ga naredil s temi rezanimi, zaradi tega, da si lažje predstavljate. Od sebe stran odrežemo ali pa škaricami. Če pa boste nabirali, če boste šli pa v gost nabrati material, kar je še bolj fajn, zgleda pa takole. Meni ta še bolj zgleda. Če hočete dati pa kakšen jambor gor, date pa gor eno palčko, pa jo privežete z vrha na več strani, pa kakšen liste gor ali pa kos lubja, pa bo pol tak splav kukar jadrnica.